Spoštovane in spoštovani, v čast mi je, da lahko danes spregovorim pred vami ob tem enkratnem dogodku. Čebelarsko društvo Kotlje je bilo ustanovljeno leta 2004 in vse od njegovega začetka je bila naša želja, da bi postavili učni čebelnjak. Zdaj se nam je ta želja uresničila. Svet, v katerem živimo, drvi v ekološko katastrofo in podnebne spremembe nam kaže, da smo zavili v napačno smer. Zaradi tega je tak dogodek, kot je današnji, svetla točka, ki zbuja upanje, da je možen tudi drugačen svet in da alternative obstajajo. Vsaka tretja žlica na krožniku je odvisna od čebel, česar se čebelarji še prav dobro zavedamo. A te ne bo, če bo narava oslabljena od prekomernega izkoriščanja naravnih virov in onesnaževanja. Čebele so pokazateljice te stran poti, saj čebelarji vsako leto upamo, da nam bodo čebele preživele. Populacija čebelarjev se stara in mladi rod je treba ozavestiti o pomenu čebelarstva, čemur bo služil naš učni čebelnjak. Vsak od nas lahko prispeva k dobrobiti planeta in čebelarji smo tisti, ki moramo opozarjati, kako pomembno je ekološko ravnovesje. A tega čebelnjaka ne bi bilo, če nas ne bi velikodušno podprli mnogi donatorji, za kar se jim iskreno zahvaljujem. V prvi vrsti je za to zaslužna občina Ravne na Koroškem in njen župan dr. Tomaž Rožen, ki sta nam izdatno pripomogla pri postavitvi čebelnjaka. Vsem donatorjem se zahvaljujem za materialno in finančno pomoč. Zahvaliti pa se moramo tudi prejšnjemu predsedniku društva, ki je začel s tem projektom. Še posebej pa se zahvaljujemo Tatjani in Matjažu Merkač, ki sta nam odstopila zemljišče. Zdaj pa vabim besedo župana. Spoštovani čebelarji, spoštovane žene čebelarjev, tudi čebelarke, spoštovani otroci, spoštovani predsednik oziroma predstavniki krajevne skupnosti Kotlje, spoštovani sosedi, lep pozdrav. Veseli me, da lahko stojim že pred tretjim učnim čebelnjakom v naši občini, torej čebelnjakom na Ravnah, na Javorniku, potem smo nadaljevali pri srednji šoli na Ravnah, sedaj pa imamo že tretjega. To je svoja zasluga ne samo občine, ampak predvsem čebelarjev. Čebelarstvo postavljate v ospredje.
To ni, bi rekel, hobi starejših gospodov, ki imajo dobre živce, ampak je izjemno pomembna dejavnost, vedno pomembnejša, kot je povedala mentorica, in seveda tega smo izjemno veseli, da seveda šolski otroci in drugi spoznavajo to izjemno pomembno dejavnost za naš obstoj. Izbrali ste tudi zelo lepo mesto, 15. letnica torej delovanja Čebelarskega društva Kotlje, ki si zelo prizadeva in je zelo prisotno s tem premičnim objektom, sedaj pa dobivamo kar 2 stalna objekta in lahko rečemo, da bo čebelarstvo in vsi proizvodi, ki jih proizvajate, predvsem med in pa drugi izdelki, bistveno bližje ljudem, kot so bili do sedaj, da bomo še lažje kupili domači med, da ga ne bo potrebno seveda kupovati v trgovinah, uvoženega iz drugih držav, torej da bomo imeli še večjo stopnjo samooskrbe, ki si vsi zelo želimo. Vsem čestitam, da ste prispevali k današnjemu prispevku, k današnji pridobitvi tukaj v Kotljah, že druga v kratkem času, po večnamenski dvorani v Kotlje, ki nas je pred kratkim družila, tako da smo zelo veseli teh novih pridobitev in upam, da jih skupnimi močmi dosežemo še več, da še ni to konec tega, kar bomo v kratkem obdobju v Kotlah skupnimi močmi torej ustvarili. Hkrati pa seveda čestitam za praznike, ki prihajajo, jutrišnji dan boja proti okupatorju, prvomajski prazniki, šolske počitnice, celotedenske, ki se tudi otroci zelo veselijo, tako da vsem želim res prijeten dan tukaj v Kotljah in pa seveda živelo čebelarstvo, naj medi. Potoček postojim povej, kjer domek je tvoj mi povej. Moj domek je tam pod goro, kjer ptički veselo pojo. Moj domek je tam pod goro, kjer ptički veselo pojo. Zakaj pa nemirno hitiš, od doma in ptičkov bežiš? Saj vrnem se spet pod goro, ko držet namoči zemljo. Saj vrnem se spet pod goro, ko dežek namoči zemljo. Sonce se smeje, rožice šteje in na polju že cveto. Sonce se smeje, ptičice šteje in na drevju že pojo. Sonce se smeje, ribice šteje in v potoku plavajo. Sonce se smeje, kukasto zveje in zabliska prav glasno. Juhu! Najlepša hvala šolskemu pevskemu zboru. Hvala lepa harmonikarju. Lepo pozdravljeni čebelarji in čebelarke Čebelarskega društva Kotlje. Spodobi se, da se mi sosedi čebelarji Čebelarskega društva Ravne
odzovemo in vam čestitamo za ta velik dosežek. V resnici je to izjemno, župan je vse povedal, da je bil zelo ponosen, da smo dajali pobudo, da smo delali, nas je podprl in mi izkoriščamo te stvari, da delamo v dobro naše narave, da skrbimo, da se čebelnjaki, kjer se lahko družimo čebelarji in se med seboj izmenjamo svoje izkušnje. To pa pomeni tudi, da bolj dobro delamo na terenu, da skrbimo za čebele, da imamo zdrav med, da opozarjamo na morebitne škodljivce, na fitofarmacevtsko predelavo raznih škropiv. Pazite, ko kupujete za rožice na vrtu poškropiti, ni vse primerno za čebele. Mislim, da je ta pridobitev dobra in da smo lahko tudi mi ponosni, vi pa tudi boste. Vse čebelarje Čebelarskega društva Kotle pa pozivam tako naše vedno, pridite, pomagajte, vzdržujte, namen je dolgo let vzdrževanje takega objekta in sodelovanje, ni to samo en dan pa otvoritev, pa pride za tvorbico, ampak to je namen, da bomo v resnici čebelarji za vzgled, za druženje in za našo bodočnost. Hvala lepa. Zdaj bi pa prosila župana, da prerežemo. Prosimo župnika, da blagoslovi naš čebelnjak. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Spoštovani vsi navzoči, ker vemo, da naše delo brez Božjega blagoslova ne rodi sadov, smo se zbrali k temu bogoslužju, s katerim se bomo zahvalili za vse dobrote, ki v življenju prejemamo, in prosili vsemogočnega Boga, naj blagoslovi ta čebelnjak. V njegove roke ste položili ves svoj trud, pa tudi svojo radost, ki nam jo naše vsakdanje življenje prinaša. Zaupamo njegovi previdnosti in verujmo v njegovo dobroto. Zato smo lahko prepričani, da bo uslišal tudi prošnje, da na vsakdanji kruh, ki ga prejemamo, bomo znali deliti tudi z brati in sestrami. Berilo iz prve Mojzesove knjige. V začetku je Bog ustvaril nebo in zemljo, nato je Bog rekel, zemlja naj požene zelenje rastlinje, ki daje seme, in drevje, ki naj rodi vsako vrstno sadje s semenom. Zgodilo se je tako, zemlja je pognala zelenje, rastlinje, ki daje seme in drevje, in na zemlji je rodovitno vsako vrsto sadje s semenom. Bog je videl, da je dobro. In Bog je rekel človeku, glejte, dajem vam vse zelenje semenom, ki raste na zemlji, in vse sadno drevje, katerega sadje nosi. Naj vama bo v blagoslov. Božja beseda. Molimo. Vsemogočni Bog, stvarnik vsega, kar biva, človeku si izročil vsa zemeljska bogatstva in mu naročil, naj oskrbuje in obdeluje zemljo. Zahvalimo se ti za ta čudoviti dar. Da bi ga pa bilo vredni, bolj vredni, te iskreno prosimo, blagoslovi ta čebelnjak. Blagoslovi tudi čebele, živino, polja, travnike, gozdove, naj prinašajo obilo sadov. Odvrni od njih vsako nesrečo, nam pomagaj, da bomo pripravljeni deliti sadove zemlje z brati in sestrami. Po Kristusu, našem Gospodu. Oče naš, ki si v nebesih,
posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes na vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in opelji nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Želim vam lep dan in tudi lepe, čudovite praznike, ki so pred nami, in pa tudi Božji blagoslov naj bo z nami. Gospod z vami. Blagoslovi in varuje vas vsemogočni Bog, Oče, Sin in Sveti Duh. Pojdimo in živimo v miru. Naše društvo je bilo ustanovljeno leta 2004. Trenutno imamo 34 članov, čebelarimo pa tudi z 324 družinami. Od vsega začetka smo imeli željo za postavitev učnega čebelnjaka. Ta čebelnjak bi služil predvsem za poučevanje naših otrok. In uspeli smo pridobiti lokacijo, ki sta jo nam odstopila Merkačeva. Zdaj se nam je ta želja uresničila in čebelnjak in nadstrešek smo lepo uredili, postavili, tako da je bo zdaj v kratkem pa že lahko začelo izobraževanje otrok. Zahvalil bi se tudi vsem donatorjem, ki so prispevali materialno ali denarno, pa tudi vsem članom našega društva, ki so delali prostovoljno. Delali smo zelo veliko in seveda veseli smo, da smo to dokončali in da to je nam uspelo. To lahko rečem, da me veseli, da se to danes dogaja. Je pa tako, da pri tem delu veliko kaj nisem sodeloval, ker so nekako mladi tako uvidevni, da so rekli, da sem pa že bolj tako letak, bo me bolj zadnji pošli.